Pa kam greš, Janez? Na boljše. Pa ne, Ed, prosim. Zakaj ne? Pridi zraven, se splača. A ja? Kam pa? Me je malo strah. Nič se bat, je varno. Modro je iti na boljše. Se splača. Z modro zavarovalnico po dodatno penzijo. Več na 3xdw.modra-zavarovalnica.si. Janez, prav si imel. Že zdaj se splača. Kako bo šele v penziji, ko bova za tople kraje prišparala? Sem ti rekel, ti se samo mene drži. Modro je iti na boljše in zaupati modri, varnejši zavarovalnici. 3xdw.modra-zavarovalnica.si.